Tukaj z mano junijska razvajenka, Hana, ki je imela ta mesec največ sreče pri žrebu. Moram rekel, da nas je mečkan razočarala, ker ni smela ful veliko želja, ne? Tako da barvati se ni hotla, zakaj, ker ima tako lepo, evo, naravno barvo, popolnoma nedolžne laske, to je danes redko. Smo pa mečkan špičke postrigali, poravnali, tako da bomo imela čez poletje mer pred frizeri. Pa malo smo evo, pocrklali tako z mašažico na začetku, kakor ste videli, in pa zdaj še malo skodrčki, kitko. Bi pa evo ob tej priložnosti, ko sva s Hano se pogovarjala, kako imeti tako lepe in zdrave lase. In smo tudi Hani evo pripravili eno tako darilce, ki je pa pač danes glede na to, da smo te mečkan manj razvajali, je pa ta darilo mečkan bolj bogato. In sicer gre za dva produkta podjetja Lightram, šampon in pa Kera Care. To je en produkt, da ne bom zdaj dolgo vezil, tiste, ki vas malo bolj zanima, kaj to je, lahko pokličete v salon. To je en produkt, ki je lahko tudi zelo, zelo dobra zaščita las v skozi te poletne dni. Evo, Hana, tole zate, šamponček, pa Kera Care. Najlepša hvala. Upam, da si bila zadovoljna, no? Zelo. Čeprav nisi bila tako zelo zahtevna. Evo, to je pa to. Vsi tisti, oziroma tiste, ki želite sodelovati v žrebanju in biti takole ka Hana in vse druge razvajenke pod našimi prsti in se pustiti razvajati spodi, najdete link, prijavite se in če boste imeli malo sreče, ste lahko že naslednji mesec vi naslednja, ki vas bomo lepo razvajali. To je to, a ne? Ja. Evo, lep poleten pozdrav. Čau.